Od 10. do 11. oktobra 2013 je v Laškem potekal 15. kongres računovodskih servisov v organizaciji GZS Zbornice računovodskih servisov. Vrsta govorcev je na kongresu predstavila različne aktualne teme od delovno-pravne zakonodaje, transfernih cen, plačilne nediscipline, davka na dodano vrednost, arhiviranja računovodske dokumentacije in kadrovske problematike do promocije zdravja na delovnem mestu ter ob koncu še poslovnega protokola. Udeležence so uvodoma pozdravili predsednik Zbornice računovodskih servisov Aleksander Štefanac. Zbornica računovodskih servisov je že vrsto let sogovornik v vladnih odločitvah pri sprejemanju zakonov in pravilnikov z področja računovodskega poslovanja in delovanja. V zadnjem času pa najpomembnejši ambasador širitve pomena kakovostnega in odgovornega računovodskega servisa. Predsednik Gospodarske zbornice Slovenije magister Samo Hribar Milič. Mislim, da je srečevanje, povezovanje, iskanje razvojnih poti in na zadnje tudi odgovorov na vprašanja, s katerimi se soočate, nekaj, kar daje možnost za razvoj, za napredek in seveda tudi za večjo uspešnost realizaciji vaših poslovnih in tudi osebnih ciljev. In generalna direktorica Davčne uprave Republike Slovenije Jana Ahčin. Eden izmed mojih ciljev je to, da aktivno sodelujem z združenji, ki se ukvarjajo z veliko količino davčnih zavezancev. V večernem delu prvega dne kongresa so slovesno razglasili najboljše računovodske servise za leto 2013. Predsednik ZRS se je uvodoma zahvalil pokroviteljem. Danes večer ne bom omenjal, kako zelo vesel sem tukaj z vami, kako zelo ponosen sem na vas, kako zelo me gane to, da cenite to, da vzamete svoje dneve, svoje ure in jih date v kongres. Tega sploh ne bom rekel, ker nima smisla. Bom pa se posvetil sponzorjem. Medijskem, materialnem, bronastem, srebrnem, zlatem, platinastem, diamantnem, ne vem, če jih imamo, ampak v mojem pogledu so sponzori, ki sodelujejo z nami, jaz bi rekel, da takega dragega in žlahtnega kamna ne poznamo na tem svetu. En dober in velik aplavz za sponzore. Prosim. Sledila je svečana podelitev nagrad najboljšim v treh kategorijah – mali, srednji in veliki. V kategoriji malih je ponovno zmagal računovodski servis Karmin iz Lukovice, med srednje velikimi je bil najboljši računovodski servis First iz Murske Sobote, medtem ko je med velikimi naslov najboljšega pripadal računovodskemu servisu Truden in Truden-R iz Ljubljane. Nagrajenci so poudarili, da k uspehu podjetja prispevajo tako zaposleni. Vsekakor so za ta naš uspeh, oziroma zdaj že dvojni uspeh, najbolj zaslužne moje sodelavke. Kot zaupanje strank. Stranke, ki nam zaupajo že, lahko rečem, 20 let in da lahko v bistvu še vedno širimo svojo dejavnost. Zahvalili pa so se tudi organizatorju srečanja. In ne nazadnje tudi sami organizaciji, same gospodarske zbornice, zbornice računovodskih servisov, ki nas spodbuja, da smo vedno bolj kakovostnejši, da tudi sami, da tudi kot stanovska organizacija skrbi, da so res servisi takšni, da so lahko ponos tudi v gospodarstvu. In kakšna je bilanca letošnjega kongresa? Resnično imam občutek, da je strokovna komisija izbrala ta prave kandidate, ki so se prijavili na ta izbor. In po odzivih, ki smo jih imeli od članov, smo znova zadeli z programom in za pravimi temami, ki našim članom in našim servisem dajo tisto širino in znanje, ki ga potrebujejo sedaj v teh težavnem času.